Prvič, nikoli ne podpiši pogodbe, ne da bi jo prej natančno prebral. To je tako, kot bi kupoval ali prodajal hišo ali stanovanje. Prav vse člene moraš pregledati in dobro premisliti, kaj pomenijo. In kako se tega naučiš? Seveda na lastnih napakah. Zgodilo se je, da je bila v pogodbi točka, ki je predvidevala 5 promocijskih nastopov. Pa sem morala romati od šole do šole in imeti 5 brezplačnih nastopov. Drugič, nikoli ne prodajaj pravic za vse večne čase in za vse mogoče okoliščine. Spet sem se učila na lastnih napakah. Šlo je za knjižico Vse o pošastih. To je simpatična knjižica, ki sva jo ustvarila s Kostjo Gatnikom. Za vse večne časte je last založbe, založba pa z njo ne naredi nič. Niti je ne promovira, niti je ne ponatisne. Dobro, ta knjižica je res šla neopažena mimo bralcev. A lahko bi šlo za uspešnico, ki bi jo založba večkrat ponatisnila. V tem primeru bi založba služila denarce, avtor, jaz, pa bi se za honorar obrisala pod nosom. Tretjič, prodaja pravic za vse formate, za knjižno, audio izdajo in še za vse države sveta in za celo osončje. Ne, hvala. Še ena moja izkušnja. Besedilo, ki je prejelo manjšo nagrado v audio izvedbi, naj bi ostalo v lasti radia, oziroma naj bi pravice veljale tudi za natis v knjižni obliki. A se s tem nisem strinjala. Besedilo sem predala založbi, ki je izdala knjigo in jo prodala tudi v tujino. Do tega trenutka je besedilo izšlo v 6 jezikih. Če bi ostalo v lasti radia, se to ne bi zgodilo. Skratka, žal ni dovolj biti umetnik, zelo prav pridejo znanja iz ekonomije in avtorskega prava. Če si naiven zavedno. Nekaterim ljudem še vedno zaupam in jim zaupam bolj kot drugim in podpišem pogodbo brez večjega razmisleka. Pa vendar, ker sem se nekajkrat opekla, sem se pri projektih, ki so mi posebej ljubi, posvetovala tudi s pravniki. Žal ne gre drugače. Največja težava je ta, da urednik nastopa v 2 vlogah, da je najprej tvoj urednik, ki ti stoji ob strani pri urejanju besedila. In hkrati je tudi založnik, ki ti velikokrat ponudi v podpis pogodbo, ki je zelo v korist založbi, avtorju pa manj. Vendar na tak način se težko razvije iskreno sodelovanje med avtorjem in urednikom. Škoda, da tu ne veljajo neka jasna pravila, ki bi bila za obe pogodbeni stranki zadovoljiva, tako za avtorja kot za založbo. Dolgo časa je bil svetovni splet pravi divji zahod. Vsakdo je lahko od koderkoli skopiral karkoli. Besedila, slike, filme. To področje se počasi ureja. Pri nas v Sloveniji žal malce počasneje. Po svoje je simpatično, da je vsa intelektualna lastnina last vseh, a nekje mora vendarle biti meja med moje in naše. Cel kup sem
Cel kup vsebin sem na spletu delila brezplačno. Vsega pa nočem. Če že govorimo o kraji avtorskih pravic, se mi zdi trenutno najbolj problematično deljenje celih knjig v PDF formatu. Delo avtorja, lektorja, urednika, ilustratorja, oblikovalca, tiskarja, knjigarnarja, knjižničarja, vse postaja s tem podcenjeno in manj vredno. Povprečnemu uporabniku pa se to sploh ne zdi sporno, enako kot ne deljenje filmov in glasbenih vsebin. Žalostno pravzaprav. Kako se bodo reči razvijale z uporabo umetne inteligence? Ali bo ta v pomoč avtorju, ali pa mu bo še znižala ceno? Tega ne morem napovedati. Malo slutim, da bo za nezahtevnega bralca dovolj vsaka zgodba napisana in narisana s pomočjo umetne inteligence. Zakaj zahtevnejšega bosta, upam, še vedno potrebna človeška misel in človeška zmožnost vživljanja v druga življenja.